poskušam več. Ta kuharski mojster na Slavkovem domu nam je prijazno prikazal pripravo piščančje rolade. Najprej je potrebno odstraniti končni tanjši del perutnic. Odstranimo tudi vso odvečno maščobo. Piščanca položimo na leseno delovno površino, tako da bo ležal na hrbtni strani. Nož damo v odprtino, na sredino hrbta ga trdno držimo in s pritiskom svoje teže na piščanca dosežemo, da hrbtna kost poči in že ga lahko odpremo. Da ga lahko odpremo do konca, je potrebno odrezati še vrhno kost. Z nožem zamahnemo in piščanec se odpre. In sedaj se pravo delo začne. V roke primamo manjši oster nož. S prsti rahlo dvignemo kosti stran od mesa in z nožem zarežemo. Pri tem pazimo, da teče rezilo čim bliže kosti, tako da ostane na kosti čim manj mesa. Na vrhu pri perutnici je močnejša kost, zato jo odsekamo z večjim nožem. Ves čas pazimo na oster rez, ki ne bo na kosteh pustil veliko mesa. Ker pa piščanec ni ravno velik, je to skoraj nemogoče. Z nekaj rutine pa vam bo ločitev kosti od mesa dobro uspela. Sledimo kostem. Delamo z obema rokama. Z eno držimo kosti, z drugo z nožem režemo. In že smo prvi del osvobodili kosti. Predno pa se lotimo še druge strani, odstranimo še sredinski del hrostranca, katerega z nožem spodrežemo na obeh straneh in ga potem potegnemo stran od mesa. Svetujemo vam, da pri tem delu prvič ne hitite. Hitrejši boste postali potem, ko boste imeli za seboj že nekaj uspešnih poskusov. Na enak način, kot ste to storili s prvo polovico, odstranite tudi kosti na drugi strani. Preostale so nam še kosti na obeh bedrih. Tukaj so kosti močnejše kot na hrbtu. Z nožem zarežemo direktno nad kostjo. Izrezati moramo dve kosti in vse sklepe. Če želite biti natančni, uporabite krajše reze, tako boste dobili na koncu manj mesa na kosteh. Iz kosti, na katerih se tudi pri mojstru mesarju nabere kar nekaj mesa, ob dodatku čebule, korenja, zelene in peteršilja, smo skuhali juho, katero bomo uporabili kasneje za zalivanje pečenke. Priprava nadeva. Žemljice narežemo na majhne kocke, jih stresemo v skledo in pokapamo z mlekom ali jušno osnovo. V ponev nalijemo malo olja, dodamo sesekljano čebulo in na kocke narezano slanino. Pražimo, da čebula porumeni in jo stresimo k žemljicem. Dodamo sesekljan česen in peteršilj, jajce in začimbe, ter narahlo premešamo, da dobimo homogeno maso. Piščanec brez kosti je skoraj že pripravljen. Potrebno je le še prerazporediti meso, katerega na nekaj mestih zarežemo in pomaknemo navzdol. Tako bo meso približno enakomerne debeline čez celotno dolžino. Nadev položimo v sredino odprtega piščanca in ga z roko oblikujemo v tršo gmoto. Potem pa čez položimo z obeh strani meso. Vse skupaj še malo stisnemo. V nadev lahko po želji dodamo tudi telečja ali piščančja jetrca, katere smo prej prepražili. Z mesarsko vrvjo našo rolado povežemo. Najprej med seboj povežemo obe perutnički, potem pa podložimo vrv pod rolado in jo večkrat zvežemo. Na spodnjem delu odprtino zapremo špilo. Na tako pripravljeno rolado položimo še nekaj koščkov masla. Nadev, ki je ostal, zavijemo v folijo in jo damo peči skupaj z rolado na 170 stopinj za 1 uro. Po približno pol ure rolado obrnemo in jo zalijemo z juho, katero smo skuhali iz kosti in zelenjave. Rolado postrežemo s pečenim krompirjem in dober tek.